Dolina Loške Koritnice, pa gremo. Živijo, živijo in dobrodošli na kanalu V naravo. Jaz sem Peter in gremo na novo potepanje. Danes pa eno tako, sem se odpravil na eno tako turo, ki jo kar malo s spoštovanjem se lotevam. In sicer, kot ste verjetno videli, smo v Loški Koritnici. To je dolina naprej od Loga pod Mangartom. Levo nad mano je Mangart, desno je Jalovec in gremo danes na Mangart. Četrto oziroma, če naštejemo Malega Triglava, tretjo najvišjo goro v Sloveniji. Plan je tukaj gor proti koncu doline, po markirani poti gor. Nisem še nikoli šel, je baje kar zahtevna. Na vrh se dol na sedlo spustim do koče in potem čez te travnike tukaj dol pridem po tudi neki nemarkirani potki. Upam, da najdem. Taki plan, zdaj bomo pa videli, kaj vse nas čaka po pot. Bo pa ful lepi razgledi, itak, narava. Jaz pričakujem, da verjetno, bom zelo presenečen, če bom koga srečal. Tako, slapove vmes, res huda dolina. Tako da gremo, ko mi že čakam. Tole je kralj slovenskih gora, tole pa njegov malo višji sosed. Tukaj se pa ne rab kamnoloma ali pa peskokopa. Pesek sam v dolino pride. Se nema, je tukaj planšerija ali prav kmetija. V glavnem, da tukaj pripelje cesta. Se glih lepo ogrejemo, da sem pa naprej se začne pa mulatjera. Tlele z Loške Koritnice enkrat sem do zdaj štartal, se pravi imel za izhodišče. To v lanski turi, ko smo šli za 2 dni na Jalovec prek zavetišča pod Špičkom. Sem tudi tlele zdaj kmalu bo razpoti, ker sem desno krenil, mi pa, kot sem rekel, po dolini skoraj do konca gor. Če boste pa tukaj okoli hodili in kakšno od novejših markacij videli, da je res perfektno narisana, to je zato, ker tukaj urejamo poti, ureja poti Planinsko društvo Borovnica. In naša Barbara toliko lepe markacije riše, ko mislim, da meni drug. Tole pa še pogled nazaj proti Jerebici. Do Mangarta imamo še 4 ure. Tukaj ne bi bilo pa do zavetišča pod Špičkom še 4,5. Tudi ful lepa pot. Itek desno gorjo bom dal. Kmalu pa pridemo tudi do ene jase, oziroma tam je tudi ena lovska koča. In tam je tudi korit z vodo. Tako da zdaj imam čist suhe rezerve. Nimam se prav nič vode s sabo. Tako da tam natankam. Vodne zaloge so kakor tako polne. Kakor vem, tale korit voda vedno teče, tako da se lahko praktično 100% zaneseš nanj. Če ne pa gor višje, moš še do enega slapu pršal. No, tole je ta lovska hiška. Hotel sem še pokazati. Tukaj čez se vzpne tukaj gor, pa pol kaj noter
proti Brežicam, tale pot na Jalovec. Ja, pa še to, tukaj dol, če bo vse po sreči, pridem tle dol, po teh travnikih. Tle gor je kar precej višji gor, je Mangartsko sedlo, oziroma tukaj gor je koča Mangartsko sedlo, je bolj kaj. Tukaj smo pa zdaj na zadnji jasi, kjer je slap, tamle nam šel do njega, bom sam sliko nalimal. Tole gor je proti Mangartskemu sedlu, pa še pogled nazaj je res, piše ga, tale je ribica, tole je tudi zaključek Loške stene, levo. Če vidite, da boste na tesno z vodo, ta slap je zadnja priložnost, vsaj kakor jaz sem, no. Tako da se kaj napotite pa dotočite, ne. Tukaj se pa zdaj vidi, da potke v Roški koritnici, da niso nič kaj obljudene. Kljub temu, da gre tale pot na Jalovec prek Kotovega sedla in na Mangart, dve zelo priljubljeni destinaciji, je tukaj zelo osamljeno. Na koncu te jase, ki je slap, v gozdu se začne ena mulatjera, ki gre tlele gor, pa pol se tej markirani poti pridruži tamle pod bivakom gor. Sem hotel iti po tej mulatjeri gor, ki so jo lanskega z Damjanom malo čistila, ampak sem jo zgrešil, tako da grem zdaj kar po markirani poti gor. Proti, tako kot sem rekel, ta gre pa proti Kotovemu sedlu, pa pol proti Mangartu. Šukanejma je bilo to že lanskega, tam polno teh svežih skal nametanih. Moram malo višji pogled, če bi kakšen podor sem. Res se ne spomnim od lanskega tega. Čas za malo panorame, pa dihanja. Ne vem, kaj se je tle dogajalo, ampak tukaj je mogla biti ena huda frka. Tole pa, mislim, to sigurno lanskega ni bilo, no. Ker poti zdaj sploh ni, ne vem. Markacije sem zgubil in kar grem gor. Je pa razvoran pa vse noro res. Si mogli nekaj v orenku trgati. Tole je bilo res nekaj ogromnega. Tole so vse nove skale. Tamle zadnji je nekaj priletelo. Tukaj drugače, pa zdaj razpot je prišel, se gre na Jalovec oziroma na Kotovo sedlo. Tole je pa res divje. Ko je to enega materiala priletelo. No, v glavnem tukaj gre na Kotovo sedlo. Tukaj je bila včasih tabla. Pa saj na skali je bilo napisano, ne vem, ne spomnim se čisto točno. Jaz grem pa zdaj tukaj gor. Tamle gor na vrh se pa tudi bivak se že vidi, tak rdeč italijanski. Koliko je zanimivo, ne, tlele izgleda, kot da je pol hriba dol priletelo, da bo z ovinkom pol hriba manjkalo. Tamle zgor pa tako ene dve skalci, malo obkrušeni, edino če se ni kaj višje utrgalo, pa te skale sproti pobralo, ampak ne izgleda, no. Ja, še pogled nazaj. Tole je Rombon. Tukajle pol je Ribica, zadaj je pol Kaninsko pogorje, ne. Po katerih travnikih planiram pa dol iti, no. Tole je proti bivaku. Pa proti vrhu Mangarta. Ja, še dol pogled. Zdaj na tem lišču je pol treba poiskati
na drugi strani v skalah potko preč. Ena velika merkacija, ampak vseeno treba biti malo pozoren, da ne greš previsoko. Evo, merkacija velikanka. Koliko lepo so poležani klini. No, tlele se nam pa ta mulatera priključi. Gre po tej strani gor in pol nadaljuje pot gor proti bivaku. V glavnem, glih lanskrat, ko sva z Damjanom to pucala tole mulatero gor, so se pogovarjala, da to po melišču gor, da je ful beden vzdrževati poti po meliščih, ker vsak let jih razgajba, sploh če so taka melišča kaj tle. In letos se je tole naredilo. Ampak problem, zakaj ta mulatera zaenkrat se nama ne zdi izvedljiva, ker ni povezave s Kotovim sedlom. Tam bi mogli eno prečnico narediti, pa bi mogli verjetno neke klinice narediti. To je pa malo bolj projektno. Danes pa prvič svojo senco vidim. Zdaj sem vstopil tukaj iz Melišča proti Mangartu. Tamle spodaj se vidi pot proti Kotovemu sedlu. Tole pa vstopil na tole pot. Iz pohodniških sem se dal kar v gorniške nastavitve, zdaj pa da vidimo, kaj me čaka. Evo, kmalu po vstopu tlele v steno pridemo do jeklenic. Pa gor. Krasni travniki, pa ful je planik. Zdaj pa jeklenice končajo pa takole cik-cak po travniku gor. Treba biti kar previden, ker potka itak, da si lahko predstavljate, da ni prav dobro hojena. Evo ga bivak. Pa drsi, če je trava in sploh če je vlažen. Potka je sramežljiva, pa tudi markacije so ponekod že kar precej zbledele. Treba iti počasno in narediti pa lepo pogled, kje je pot. Bom bivak malo približal, pa še eno fotko dal bivaka, ker sem bil lansko let gor. Tukaj se pa lepo mulatera se vidi, kako se lepo vidi. Hudo. Imam še malo jalovca pogledati, pol naprej. Tako kot sem rekel, planik je kar nekaj. Pišu, kaj pa se res odpira take razgledi. V eno stran pa se sprehodimo še proti Kaninu. Tale zdaj naravnost je Bricelk, najvišji vrh Loške stene oziroma grebena. Tole pa mogočno Kaninsko pogorje. Za ovinkom pa pogled na vrh. Pa dajmo še v dolino pogledati. Tale del zdaj, ko prečem proti Mangartu, ni toliko izpostavljen kot tisti začetek, pa travni del. Tukaj je več kamnov in se lahko bolj sigurno se stopa. Res je sramežljiva potka. Sem pa kaj tudi kakšna markacija. Zdaj nekaj cajta se poslavljam od sonca. Gremo v senco. Res treba biti ful pozoren, kje gre pot. Zdajle sem enkrat v kontrasmer šel. Tukaj pa kar prav pridejo dobri travnati oprimki. Dobri, ker lahko res za travo zagrabaš, ker pod nogami je tako res majhna polička bila. Toliko dela s potjo, da
malo pozabimo na lepote. Kakšen cvetoči travnik, koliko je 2300 metrov visok. Evo ga, zdaj sem pa na greben prišel. Tole so Ponce. Tale mislim, da je Mali Mangart. Tale je prvo. Tako sem rekel Ponce, zdaj pa ne vem čist kam moram iti. No, tole pa je nagrada. Belopeška jezera, ne? Jaz sem še zmeraj optimist, da se bo tole spucalo. Tudi Triglav izgleda malo v oblakih. Embarkacije že kar nekaj cajta nisem videl. Pa po mojem tlele po grebenu je treba dol iti. Pa tamle dol bom pa kaj našel. Ja, malo sem šel po svoje. Sem šel tukaj levo gor čez hrib. Bi mogel pa tle okoli, ne vem, kje sem zgrešil, ampak niti nima veze. Zdaj se pa na italijansko stran spustim in tle, kakor vem, je celo neki, ne bi bila en del ferate. Bomo pa videli. Ja, še enkrat. Malo pogleda. O, kako cool del. Gremo skozi okenček. Tle pa imamo malo dol akcije. Tole je do zdaj tehnično najzahtevnejši del. Tale spust ob jeklenici, ampak je ful dobra skala, tako da zaenkrat ni nobene panike. Če še enkrat gor posnamem. To. Zdaj pa temle naprej gor. Tle je direkt pod nami pa po mojem tista jasa s slapom. Skozi ziher sem. Še eno tako zanimivo prečenje po taki ozki polički, pa tole sem hotel pokazati. Jeklenica je pa res, ne vem kaj je to, 12-14 mm, res je konkretna. Pogled nazaj. Tle je bil še en lep vzpon po jeklenici. Zdaj pa spet prečenje, pa gor, upam. Ja, zdaj kar prečemo. Kot vidite, tale polička, mislim polička potka ali karkoli, kako bi že temu rekel, stezica, zelo ozka, dol so pa kar strmi travniki. In treba kar previden biti. Murke še cvetov. Po mojem smo na ene 2300. Je vsa čas, da so tlele markirali, ker tole s tistimi barami hoditi, pa to, ne vem, potka je pa glih 20 cm široka. Mogoče je bila čas malo širša, ne vem. No, končno je konec tega prečenja. Kar malo, veste, ko hodaš, pa se kar malo noter držiš, da ne bi, me že kar malo hrbtenica boli, malo hecan, ampak. Tole prečenje je meni osebno veliko težje, kot pa tisto po zajlah. Mislim, veliko bolj treba biti previden, pa ena napaka pa greš, ne, se odsankaš v dolino. Res mi je pa ful dober, ker je vremenska napoved za danes brez oblačka, ne. In tako, the best. Končno malo bolj sproščena hoja. Tle smo pa svizci pozdravili.
piskanjem. Jaz pa gledam prele, ko tam nazaj ni otroci grejo gor. Sem rekel, ne me ne, da so šli tle z mulci mehni. No, zdaj pa vidim, da prihajam na to pot, ker z Mangarskega sedla po italijanska. Tako da, to je v bistvu to. Zdaj pa še gor skočim itek v meglo, ker se že spodob. Pa dol. Gremo še en razgled. Pa še v drugo smer. Evo ga. Zdaj sem tudi uradno na italijanski poti. Ja, dobrodošli na Mangartu. Je pa veliko boljš, kakor dol izgleda. Ja. Stalo se nič ne vidi. Tole moram pa prav hitro izkoristiti, ker se malo odprl. Bomo vsaj kaj videli. Evo ga, selfie z vrha. Pičimo dol spet po italijanski, na sedu. Bomo pa videli, kako naprej. Na sonče gremo. Megla je pa zgleda zmer nižje. Ta pot z Mangarskega sedla je drugače romarska pot. Tudi nič kaj preveč zahtevna. Malo je razgledal, ampak don še tehni. Nazaj na razpotju. Gremo v to smer. Zdaj pa upam, da se bo začela razgledi dol proti Mangarskemu sedlu, ker so res fantastični. Tle pridemo celo do ene par jeklenic, ampak so tudi bolj za okras. Po takem terenu, ki je skala strma, ni pa ful strma. Tukaj gojzdar šane, koliko prime, super, se pa tukaj kar zalima za skalo. Tako da v teh razmerah so meni superge bomba. Ampak je treba priznati, včasih tudi človeške stvaritve polepšajo pogled. Pogled na tole cesto je prav, meni je fantastično. Bi bilo pa verjetno fantastično tudi brez ceste. Pa še malo nižji. Tole pa pogled nazaj gor. No, tukaj se zaključ, oziroma italijanska ferata gor pride z Belopeških jezer. Ja, da malo pogledamo, se bo kaj videli globine. Tukaj je kar precej zračno. Tamle dol je bivak, kjer se, tamle dol se pa ferata začne. V glavnem, tukaj pridete gor, potem se pa samo čez prek Melišča usmerite in tamle je pa začetek slovenske smeri gor. Je tudi ferata, malo lažja, ampak gre po tej strani do vrha, pa greste lahko po tej italijanski dol, ko sem jaz zdaj šel. Ja, bom dal pa desno gor video, ker smo lanski čas z Ivotom. Smo pa tako naredili, da nismo šli čist dol iz Belopeških jezer, ampak smo se semle gor pripeljali do Mangarskega sedla, smo se dol spustili do bivaka, gor. Mislim, da smo iti čist do vrha, ampak je bilo še slabše megla kot danes. Se pravi, po z Ivotom so šla samo ferato in so šla dol. Ja, tukaj spodaj, sicer ni nobenega ferati, ampak tukaj spodaj gre pot.
pogled nazaj gor. Pa še na sedlo. Tole pa še eden od slovenskih visokogorskih biserov. Pa res. Tudi sam na družinski izlet, da se sam sem na gor pripeleš, pa greš malo na sprehod, pa se splača. Te ograje so pa postavili, zato ker so ljudje, vsi vidite, da so tle hodili in se je pač škoda delala na travnati ruši. Zdaj pa probajo speljati vse, da gre samo po markiranih poteh, da ni toliko teh stvari po travniku oziroma sledi. Zdaj pa moj plan je, da grem tukaj dol, pa tlele, ko so avti, pa pol tle levo čez, pa dol v Loško Koritnico. Reč pa, tale tle je Rombon, tole je Jerebica, zadnji je Kanin, tukaj zadnji je pa Montaž. Gor sem drugače 4 banane pojedel, delam pa še ene datlje stresel, pa mislim, da do avta, da bom imel dosti, če ne pa še ene. Vsi to pa verjetno veste, da je cesta na Mangartsko sedlo najvišja cesta v Sloveniji. Povzpne se, mislim, da na 2050 metrov, ali 60, nekaj takega. Zgradili so jo pa Italijani v času Rapalske meje, če se ne motim. Ne vem pa čisto točno zakaj. Ko jih je matralo, da so tlele gor cesto delali. Ampak še dobro, da so jo, ne. Vsa čast. Ampak ni lepo. Markirana pot gre tlele desno proti koči. En pa kar tukaj naravno šel, pa pol, tako kot sem rekel, tamle levo gor na tale travnat preval. Pred 10 leti se je, ali pa mogoče že malo več, se je zgodil tale podor. In od takrat je tudi cesta do vrh sedla zaprta. Tamle bomo prišli do rampe in to je to. Do vrha se je treba pa pol sprehoditi, kar je po eni strani še boljše. Kolesarjev je pa res velike. Sem mislil, da bo še več e-bikerjev, pa je kar večina specialk, da se kar potrudijo, da gor pridejo. No, tukaj pa zdaj rampa oziroma zapornica po slovensko. Pa tako narejena, da tudi z motorji ne morejo mimo. Mi gremo pa semle gor.
Človek sploh ne ve, kaj bi snemal, kaj je pa toliko noro lepo je. Izgleda, gor se je malo spucalo, jalovci tudi lep. Tale zdaj naravnost ne vem, ne vem, če je Bavški Grintovec. Tamle zadnji, to je pa Polloška stena. Zdaj pa tle dol nekaj moram iti, ampak moram najdeti kam. Aha, že vidim, tamle po travniku je neka sled, tako da tja moram. No, če sem zdaj ene 3 urce imel masovni turizem, zdaj spet po mojem, no, da nobenega nam srečo. Sem pa kar malo presenečen, da je takole lepo vidna potka, no. Nisem si mislil, da bo tako. Kakšni pogledi, a? A kdo ve, tamle se mi izgleda, kot da je še ena potka dol. A je tukaj še kakšna bližnjica dol do Koritnice. Piše, kakšen pogled na Loško steno je. Res je mogočno. Drugače v tej steni pravijo tudi stena 100 slapov. O, kakšno lepo presenečenje. En studenček. Lepo kapo zmočiti, idealno. Kaj noro je. Pišuka, prav vesel sem, da sem šel tle. Zdaj se pa poslovimo od tega pogleda. Evo ga Mangart. Pa bomo gledali, kje smo šli prej gor. Tam pa še dol. Pišu, kako tej solat ni nič kaj romantičen dol hoditi. Pa še kje so kakšne ful velike luknje noter, pa kakšna kopriva itak in cel žur. Dobro, da kakšen takle steber ostane od človeka, da veš, da je pol tle potka. Jaz sem kar tamle nekje okoli vratu. Verjetno, mislim, zafrknjeno, ko vidiš shojeno potko, pa ne veš, je to zdaj od živali ali tudi človeka, ali in greš in pol kar zmanjka, pol vidiš, da je bilo najbrž od živali. Ja, steber sem si kar mislil, da je z namenom tam, da te malo v smer, ker tukaj je kar strmo dol in kar nekje bi bilo težko iti dol. Po tej potki je pa najbrž simpel. Še malo pa sem v gozdu. To je mogoče čas še za en razgled. Drugače pa tole spet ena vrhunska mulatera. Deluje mi tako. V gozdu itak bolj ohranjene ostane, ker ni podrastja oziroma ni trave, pa tudi teh raznih plazov pa tega ni. Edino, kar je, po mojem, da smo tle v pragozdu, da tukaj noben način rihta, ko je itak ne more zraven prijeti. Tako da pol takele stvari ti pridejo lahko na pot. Ta skala ima sigurno kakšno ime.
Ja, pa nisem skala, nekaj še pozidanje. Pa tudi tukaj je en tak plato. Nekaj so tukaj imeli, sigurno. Vidiš, kakšna krasna pot tukaj dole je. Pa res, prav škoda, to ni markirano. Po mojem sem malo nazaj iz tiste mulatere na eno lovsko pot prišel. Tista mulatera je zavila, pa ta je šla pa naprej v smeri, kjer imam jaz avto. Pa sem rekel, grem kar po tem. Tako da bomo videli, kam pridem. Zdaj smo pa po mojem na uni jasi, kjer je... ne, že nižji sem. The best! Prav tukaj sem prišel, ker je že kmetija. Oziroma je ta planšvrija. Super je. Je verjetno tako, da če bi šel po mulateri čist do konca dol, bi prišel tam, kjer je ona lovska hiška. Ta pot me je pa sem pripeljala, kar je meni še boljš. Vse ni to tle, kar sem mislil, da je še malo previsok. Tako da, zdaj sem sicer zapustil potko, ampak do sem mora siguren kakšna orang pot pripeljati. Zdaj pa res ne vem, sem na potki od ovc ali na človeški potki. Ampak mislim, da sem kar na človeški. Glede na to, kje sem, bo ta potka po mojem pripeljala skoraj direkt do avta. Nekoč sta bile na tej planini vsaj 2 ali pa 3 hiše, oziroma stavbe. V gozd sem prišel, saj nobene poti ne vidim, ampak spet sem prišel do njih ruševin. Sploh ni panike, saj sam dol grem, zdajle sem enemu potočku, da me ne skrbi. Mogoče pa še kakšen tolmun najdem za skopati. Spet sem pri enih stavbah, tam na streho vidim, da vidimo, kam je zdaj to pripeljalo. Ne vem, kje sem, ampak glede na to, kaj je nad mano, sem precej nizko v dolini. No, tlele je ena lepa potka. Aha. Piš, kako je bilo to včasih enih objektov je. Prav neverjetno mi je, koliko orehov raste tle. Vse, kar moldo raste. Na tej zadnji planini, ko sem bil, po travniku orehe rastejo. Tako prav zanimiv mi je. Nekoč ličen mostiček je uničil zob časa. Na oni strani pa tam, to je kmalu na začetku, ko sem rekel, da tukaj pa ne rabijo peskokopa. Da sem že skoraj pri avtu. Še pri eni hiški smo. Jaz sem pa že zelo blizu avta. No, to je pa že malo lepša hiška, ne? Oziroma malo novejša. Bom prišel pa direkt pri avtu dole. Lej, kaj je, 6 osličkov. Kaj so dobri. Kaj pa je ta pogled, a?
Tega pa sigurno ne poznate, če niste domačini. Ja, ostane nam še zaključek, a ne? Eno posodo lubenice sem že pojedel, da imam tlele grozde naštiman, ampak bom počakal do konca tega. Tura, tako kot sem od štarta rekel, sem imel kar precej spoštovanja do tega vzpona in upravičeno moram reči, ker vzpon še zdaleč ni za vsega. Prvič, ne samo, da je tehnično zahteven, jeklenice, kar so po mojem mnenju še najmanj, je zahteven tudi tako mentalno, ker enostavno moraš biti skoncentriran, ne moreš sproščeno hoditi tam gor, ampak prav paziti moraš vsak korak, ker je zelo neugoden teren. Vsaj jaz sem tako izkušnjo dobil. Potem pa pol tretja, pa tudi fizično, mora biti, da ne vem čisto na pamet, ampak mora biti ene blizu 2000 višincev, ali malo manj verjetno, ampak tako da tisti, ki imate te 3 stvari poštimane, pa da se ne bojite višine oziroma da jo znate obvladati, pol boste ful uživali. Tudi spust, fantastično, res. Prav ta Molatera, malo mi je sicer žal, da nisem šel po Molateri čisto do dol, ker res neverjetno, super. In to po mojem, da bom še šel. To je to. Jaz upam, da ste vsaj delček tega uživali, kakor sem jaz užival. Pa pejte v naravo, lepo se imejte, radi se imejte, poživajte, ne. Mi se pa kmalu vidimo. Čau!